pira, po potra stilu, mesne na glavar, pa po putu rokom, mestom ga redar, pa mi su radar, mesne radar, pa njena na kraj, mesne radar, pa njena da sam, najveći kraj, Slon in Sadež, cool band sta, ker zelo dobra sta, imata. Ok, z nami je Slon in Sadež in band orkestra, ampak en manjka, kjera polovica manjka? Slabša. Z imenom. Hm? Igor, ni mi problem ga izpostaviti z imenom, to je Igor. Zdaj pa, kjer je slon, kjer je sadež? Igor ni slon. Kjer je pa sadež? Rad bi sam povedal to, da je to tok cajta trajalo, zato ker mladeniča med službo pijančujeta. Tole ni naše pivo, to je pivo reporterjev dostop.si. Ki smo ga tudi pošteno plačali. Ste ga še plačali, vprašanje pa, koliko je pošteno. Če slušta z intervjuji, na katera prihajata pijana, bi se o tem lahko pogovarjali. To da dobro. Zdaj bi pa vprašal, koliko cajta vi to že delate? Slon in Sadež. Delo je relativen pojem za slovenske umetnike, ampak recimo temu 10 let. Ste dobili že kakšno torto? Ne, nisva. Celo piva nisem dobil za 10 let, ne? In tukaj zdaj nič ne namigujem, razen na pregovorno štajersko gostinsko dobrodušje in dobrodošlico. Prvič sem v Mariboru, mislim, da si to zasluži enega uniona, ampak dobro. Pač Maribor je že itak zapostavljen, no, mislim, ker pač vse en ta centralistična Ljubljana odžre vz denar, ne. Tako da jaz bom častu tega uniona sebe. Kaj pa danes pričakujemo še z band orkestra, kaj se bo zgodilo na odru? Mislim, če mogoče malo s kamero tle ošvrknemo prisotne, vidimo, da pričakovati veliko je seveda naivno. Pričakujete lahko koncert, nastop, malo zabave, zmerno zabavo do 95 decibelov. To je pa tudi to, kar lahko mi obljubimo. Kaj pa zdaj prihodnje vas slajši, ki vidimo na kakem koncertu zdaj, bo kaj večjega? Ne, to je naš zadnji nastop. Razen jutr v Šoštanju, prvega v Kamniku in tretjega sva spet nazaj, tokrat brez benda, tako da to toplo priporočam. To mislim, da bo vse en malo boljš kot danes. Sva torej na Jurčkovem odru 3. julija. Ok, super. Hvala. Hvala vam.